Kaj misliš, Ada? Je nenadoma vprašala gospa Ubolkot. Bi se strinjala s tem? Ada se je spet znašla iz oči v oči s svojo risbo in še trenutek več je potrebovala, da je odvrnila pogled od metulja in ugotovila, da jo učiteljica gleda. Zardela je vse do vrha čela. Hrbtne mišice so se ji napele, kot da bi telo zaslutilo nevarnost, ki jo sama mora še dojeti. Ko je našla glas, je bilo slišati tako tresoče, da ni bila prepričana, ali je sploh kaj rekla. Prosim? Sprašujem, ali se ti zdi, da ima Jason prav? Oprostite, prav glede česa? Izbruh pridušenega hihitanja. Pogovarjali smo se o družinski dediščini. Je z utrujenim nasmeškom na obrazu rekla gospa Walcott. Zafar je omenil babičino skrinjo z balo. Nato je Jason vprašal, zakaj se teh spominov in okraskov iz preteklosti vedno oklepajo ženske. In zanimalo me je, ali se strinjaš s to izjavo. Ada je imela suho grlo. V sencih je čutila udarjanje srca. V prostor okoli nje je primezela gosta, lepka tišina. Predstavljala si je, da se širi kot temno črnilo na kvačkanih belih prtičkih, podobnih tistim, ki jih je nekoč našla v predalu mamine toaletne mizice. Bili so lično razrezani na obsesivno drobne koščke, uničeni, nato pa položeni med plasti papirnatih brisačk, kot da jih mama ne bi mogla pustiti takih, kot so bili, niti se pripravljati do tega, da bi jih zavrgla. Kakšno mnenje? Je blago, a vztrajno vprašala gospa Walcott. Ada je počasi in brez razmišljanja, zakaj, vstala in pri tem odrinila stol, da je glasno zarožljal po kamnitem podu. Odkašljala se je, čeravno ni imela najmanjšega pojma, kaj naj reče. V glavi je imela popolno praznino. Na odprti strani pred njo se je metulj dvignil v zrak in prestrašen in v obupani želji, da bi pobegnil, čeprav je imel krila še nedokončana in pri robovih zabrisana, ter tako komajda dovolj močna. Mislim, da niso vedno samo ženske take. Tudi moj oče to počne. Manca Kos, študentka prava in navdušena bralka knjig, pove, da roman Otok pogrešenih dreves pravzaprav govori o ljubezni, izgubi, identiteti in naravi. Poleg treh sporedno prepletajočih se pripovedi je tista najpomembnejša zgodba o prepovedani ljubezni med Turkinjo in Grkom. Vse skupaj pa spremlja Figa. Napisano je v bistvu z treh perspektiv. Na eni strani imamo najstnico Ado, potem ena perspektiva, kar je meni zelo tudi všeč, je s strani drevesa, figov, in pa napisana je skozi oči, se pravi, Adinih staršev, Kostosa pa Defne, ki sta v bistvu par s Cipra, medtem ko je Kostos grški, je Defne s turške strani otoka in potem v pisu opisuje njuno zgodbo v samem času ciprskega oziroma v vrelišču tega konflikta. Se pravi, one dva sta odrasla in bila rojena na Cipru, potem pa sta se preselila v Anglijo in Ada, se pravi njuna hčerka, odrašča v Angliji. In kar je, kako se v bistvu sama prepoved začne, je s tem, da Ada v bistvu dobi zgodovinsko nalogo, ki se tiče njenih korenin, se pravi, iz kje izvira, kakšna je zgodba njene družine. In Ada v bistvu, njej so celo njeno življenje prekrivali družinsko preteklost, se pravi, zelo je nepovezano s svojo družino. In v bistvu opazujemo tudi neko njeno stisko, pa ona se v bistvu nekako loti odkrivanja te zgodovine. Potem po spet drugi strani imamo pa tukaj še Figo. Zanimiv je, ker je napisan, ni napisan čez človeške oči, ampak je dejansko napisan čez oči drevesa. In zato je tudi percepcija določenih stvari drugačna, zlasti odnosov ljudi do narave.
In ravno ob pripovedi drevesa se bralec lahko zave skrb zbujajočega človeškega odnosa do narave. Torej, ta figav, ki podaja tudi svojo pripoved, ima v bistvu dva prebivališča, če bi lahko rekla. Se pravi, prva je Cipar, druga je pa London. In na Cipru je ta figa stala na sredini gostišča, ki ga vodita Turek pa Grk. In one dva v bistvu vodita taverno, v kateri je ta figa, in ta figa v bistvu opazuje goste taverne, hkrati pa opazuje otok okoli sebe. Potem hkrati je pa nek del te fige, Kostos, se pravi Adin oče, pripeljal, ki je botanik oziroma se ukvarja z preučevanjem različnih rastlinskih vrst, se pravi tak naravoslovec po srcu. Jo je v bistvu nek poganjek pripeljal v London, ko se je priselil iz Cipra v London, in potem je ta del te fige tudi v Londonu, sicer pa figa pripoveduje tako kot sama zgodba, več časovnih obdobij se prepleta, se pravi skupaj z pač zgodbami teh ljudi. Ne. Mogoče se skupaj na koncu malo zaokrožimo v iskanje prihodnosti in kam gremo. Vprašanja o iskanju prihodnosti in o tem, kam človeštvo gre, so zanimala tudi Ado. Ado so starši namreč vzgali v angleško govorečem okolju in ji nikoli niso razkrili nič o svojem življenju na Cipru in o konfliktu, ki je divjal tam. Šele pozneje, ko Ada začne odkrivati svojo identiteto, začuti tudi občutek osamljenosti. Sogovornica doda, da je ravno to najverjetneje eden izmed razlogov za točno takšen naslov. Pač otok pogrešenih dreves se mi zdi, da je v smislu res samih dreves, se pravi dejansko, ker razglablja tudi sama figa o tem, koliko ljudje zanemarjamo naravo, mogoče to eno, ampak kar se meni bolj zdi, je v bistvu otok pogrešenih dreves v smislu ljudi, ki jih pogrešamo, zgodovine, ki jih pogrešamo, ljudi, ki jih imamo radi, pa so, ne vem, pa smo zaradi konflikta, mogoče njihovega notranjega ali pa tudi ja, zgodovinskega, ko gre konflikt na Cipru, smo odšli od njih oziroma smo jih zgubili v smislu tega, da so mogoče umrli, mogoče preživlja neko travmo, ja, ali pa jih nikoli nismo poznali, tako da ja, vojna razsel ljudi, pokažemo si mogoče, da smo včasih ljudje sami sebi res največji sovražnik, pa tudi sovražnik narave, kar se mi zdi, da je zelo lepo tudi v tej knjigi prikazan. Se mi zdi, da otok v smislu Cipra spet dejansko, otok pa mogoče tudi lahko predstavlja družina ali pa neka stalnica v življenju. Se mi zdi, da ta naslov perfektno zaokroži celo knjigo. Celotno knjigo pa še bolje zaokroži avtoričin slog pisanja. Manci Kos je namreč najbolj všeč. To preskakovanje med zgodovinskimi obdobji je opisovanje ljudi, njihovih odnosov, zlasti to mi je všeč, pa tudi dialog je napisan na zelo neusiljiv način, se pravi zelo naravno poteka, skupaj s samo knjigo, ker se mi zdi, da v določenih knjigah je velik preskokov v smislu, ok, najprej bomo opisovali, kaj se dogaja, kakšni so ljudje in pol na nek gremo na dialog med njimi. Tukaj pa sama knjiga tako lepo teče. Ni metanje besed skupaj, ampak je pripovedovanje. Mogoče kar mene vedno znova pritegne k njej, je ta preplet, travm, nek presenetljiv element, kot je na primer v tej prepovedi pripoved same fige. Gre za knjigo, ki je izšla leta 2021 in se je potegovala že za precej prestižnih nagrad. In ravno zato jo tudi ljubiteljica branja priporoči čisto vsakemu. Pač jaz bi vsem priporočila, ker mi to všeč, ampak mislim pa, da bi bila bolj všeč bralcem, se pravi nekdo, ki ima rad neke primerjave, pa na subtilen način, da ti poda neko temo, pa hkrati nekoga, ki ga zanima zgodovina, ali pa mogoče mu zgodovina tudi ni toliko bližje, ampak so mu pa všeč na primer človeški odnosi, pa bi v bistvu na nek bolj nepoenostavljen način, ampak bolj domač način rad razumel neko ciprsko dogajanje.
ali pa če se sploh oddaljim od zgodovine, od lahko je tudi za nekega naravoslovca ta knjiga, glede na to, da poudarja pomen narave, pa sobivanja, pa v bistvu na trenutke tudi uničujočega delovanja ljudi, se pravi. Kar je pri tej knjigi toliko dobro je, da ima toliko različnih elementov noter, da vsak v njej nekaj najde. Bi pa rekla, da ne za zahtevnega bralca, bi pa rekla, da rabiš mečken želje po temu, da vidiš širšo sliko.